Lep pozdrav, drage gledalke, dragi gledalci, poslušalci, poslušalke, torej našega kanala YouTube Zgodovina slovenskega alpinizma. Danes imam v gosteh plezalca, alpinista Gašperja Pintarja, ki z svojim vzponom na nek način, precej novim, frišnim vzponom, ne sodi še v pravo zgodovino slovenskega alpinizma, ampak je vzpon takšen, da se bo zapisal v vse te kronološke zapise, opise in je prav, da danes malo več povemo o tem. Torej, zakaj gre, zakaj je Gašper tu? Naj povem prvi namig, da se zadeva zelo navezuje na naše prejšnje oddaje, in sicer oddaje o Čopovem stebru, ko smo gostili Tonača, ki nam je pripovedoval o prvem zimskem vzponu izpred 55 let, pa tudi Marička Hlavatijeva, oziroma Horvatova, ki je pripovedovala o zanimivi, zabavni pesmici, ki je nastala v zvezi s tem vzponom. Torej, če zdaj skupaj povežemo, da imamo tukaj Gašperja, ki je opravil en sila zanimiv vzpon v preteklih dneh, po drugi strani pa govorimo o Čopovem stebru, pa lahko na nek način že povežemo zadevo in obelodanimo, da v bistvu je Gašper v zadnjih dneh marca opravil zimski vzpon v Čopovem stebru in ne samo to, v bistvu plezal je sam, torej govorimo o solo vzponu, zimskem vzponu, čeprav po pravi terminologiji, naši alpinistični, v bistvu gre za vzpon v zimskih razmerah. Zdaj pa gremo naprej. Gašper Pintar je že leta precej znan obraz plezalstva na Slovenskem, najprej zelo dober športni reprezentant celo, torej v športnem plezanju, izhaja iz Škofje Loke oziroma tam je začel svoje prve korake v svet plezalstva, torej bil je član plezalnega kluba Škofja Loka, kasneje, ko je na nek način svoj domicil našel v Ljubljani, pa je prestopil v alpinistične vode in je član alpinističnega kluba Matica, Ljubljana Matica. Gašper Pintar, ki lahko ga v bistvu v zadnjih letih precej pogosto opazimo pri tistih najlepših, najboljših, najdrznejših vzponih, ima jih kar precej, od Patagonije, centralnih Alp in tudi severne stene Triglava. Vse to si lahko pogledate v bistvu v našem besedilu, opisu našega današnjega filmčka. Torej, Gašper, lepo pozdravljen, z mojim daljšim uvodom sem na nek način predstavil in že napovedal tole današnjo temo, torej vzpon v Čopovem stebru, ki je verjetno bil precej bolj načrtovan, torej ni verjetno šlo za tako turo, ki se je iz danes na jutri odločiš, glede na prejšnje vzpone. Torej Gašper je plezal v plezališčih tudi že 9A, predvsem pa pač je opravil veliko zimskih takšnih in drugačnih alpinističnih vzponov, vse to na nek način daje vedeti, da je kaj takega Gašper bil sposoben, ampak da dobiš idejo iti v Čopov steber, kako je zadeva izgledala. Torej, zakaj Čopov steber? Verjetno sklepam, da si že plezal to smer kdaj prej, verjetno poleti. Zakaj ideja in kako so izgledale priprave za ta vzpon? Ja, živijo gledalcem. Hvala za povabilo. Čopov steber, zakaj sem se za to odločil? Zdaj, na začetku zime sem vedel, da bom veliko plezal po zimi in sem razmišljal, da bi se mogoče lotil enega projekta, v smislu projekta, ki zahteva nekaj priprave ali pa proti kateremu gradiš nekaj časa. Torej, nekako bistven element tega je, da
se ti zdi na začetku težko ali pa nedosegljivo in pač, ko boš časoma dosegel pač korak za korakom. Triglav po zim se mi je zdel privlačen, ker rad plezam v Triglavski steni, ker je pač naša domača stena, ker je pač lepa, velika, zanimiva stena. In pa sem razmišljal, lahko bi šel recimo v skalaško smer plezati po zimi, pač to veliko ljudi spleza, bi bilo že pač bi zadovoljilo ta moj cilj recimo, ampak pa sem razmišljal, mogoče pa pač nekaj težjega, se res kaj pa Čopov steber, pač tudi letos se veliko govori, ali pa se je v plezalnih medijih večkrat pojavil Čopov steber zaradi te 55. obletnice zimskega vzpona. Tudi tvoj film sem gledal, intervju z Tonačem, pa tako, torej Čopov steber je kulten, tako kot je stena kultna, ne, mislim, ima ta sloves. Pa že v štartu sem pač tudi želel nek izziv, da bo stvar bolj zanimiva. In tudi zdaj se mi je nedosegljivo, torej imelo ta element projekta. Zdaj se mi je, da moram malo še izboljšati torej tehniko plezanja sam, tako da bolj sem par smeri to zimo lažjih, enodnevnih na ta način splezal. Katere so to bile? Ja, plezal sem v Debeli peči Jesih Potočnik, tudi eno pač popularno smer, klasično smer čez to severno steno. Vse solo? Ja. To pol v Franciji sem v Le Troat plezal Žinat, ampak to je tehnično lažje, no, tako da ni bil zares dober trening v smislu tehnične priprave, da si hiter v samovarovanju. Bolj mogoče tako psihološko, da se pač počutiš, da te ni več strah se lotiti pač velike stene. Torej to so bile priprave. Ja, pa še to mogoče, da zakaj Čopov steber. Zdaj, tako, jaz rad plezam zato, ker, to bom težko odgovoril. Mislim, vsak, ki veliko pleza, težko na hitro odgovori na to vprašanje, ampak ne vem, mora biti zabavno, recimo. In to pač lahko dosežeš na več načinov, kje pač poiščeš tisti izziv, ki te zabava. Mislim pač, da se ga da velikokrat najti doma, pač, ker imamo veliko sten zanimivih, ki so dovolj velike, da pač lahko predstavljajo izziv. Odvisno je pač, kakšna pravila igre si postaviš. In se mi je zdelo tudi dober način, zdelo se mi je lepo, da bi se nekaj takega šel doma, nekje, ki mi je blizu, kamor spadam, mogoče tako, mislim, kamor me veže mogoče neka zgodovina, torej, da ne rabim iti nekam drugam iskati mogoče neko večjo steno, ali pa zdaj to je itak v očeh opazovalca, pač katera stena je najbolj cool, ali pa katera ima najbolj katera je najbolj spoštovanja vredna, ampak jaz želim tako razmišljati in pač po mojih izkušnjah pač lahko najdeš tak izziv v Triglavski steni, recimo, tako da. Pa še pač Čopov steber je zgodovinski in kulten. Zgodba o tem prvem zimskem vzponu je tudi ena zgodba, ki se mi zdi, da vsakega fascinira, ki jo prvič sliši, tako da sem se želel tudi malo tega dotakniti. Ko je prišla do mene informacija oziroma povpraševanje po tem, ali je kdo kdaj že preplezal po zimi sam Čopov steber, sem najprej seveda malo pogledal po zapiskih in povprašal tiste
ki bi bili sposobni, ne, ali pa bi vedeli za kakšnega svojega kolega, ki bi bil sposoben. Ne. Torej smo na nek način malo povprašali, potipali teren, pa ugotovili, da v bistvu je bilo v tem času opravljenih kar nekaj zimskih vzponov, seveda v navezah. Ampak zanimivo, ne, podatka o vzponu posameznika, kljub temu, da smo Slovenci vedno imeli izjemne soliste, ne, Svetičič, Franček Knez, Česen, tudi Kozjek, Janez Jeglič, pa potem novejše generacije, Janko Prešnik in tako naprej. Torej, tu bi lahko naštevali na desetine Bence, desetine plezalcev, ki so bili izjemni solisti, ampak Čopovega stebra po zimi nismo uspeli najti nikjer. Nihče ne ve nič o tem. Ne. Andrej Štremfelj je zaključil, da je v bistvu zelo mogoče, da še nihče tega ni plezal v pozimi oziroma v zimskih razmerah. Zdaj, če ne, bo verjetno informacija kmalu prišla, v vsakem primeru pa govorimo o vzponu, ki je, če ne edini do sedaj, vsaj zelo redek. Ne. Ob tem še enkrat izrekam veliko spoštovanje in vse čestitke. Zdaj pa gremo, ne, na glavno zgodbo današnjega dne, torej kako pa je sam vzpon izgledal. A lahko malo presekam, pa se navežem na začetek tega vprašanja. Ne. Mi je kar malo neroden, da si me omenil v tem klubu tisti, mislim, da ne spadam tja, zares. Pa še to o prvem, mislim, kdo je prvi naredil ta zimski vzpon v Čopovem stebru, tukaj tudi če rabimo par opomb. Eno je to, da v bistvu moj ni bil zimski, v zimskih razmerah bilo je zares pač čisto spodobno mraz, kad se za zimo spodobi, kaj bil je 27. 28. marec, torej en teden po solsticiju, dnevi so daljši, kar se je kar poznalo, no? Zato se mi zdi, da mi je samo 2 dni vzelo. Pač to je treba povedati. Treba je biti natančen glede stila, ker stil je pomemben. Pa še to, da v bistvu sigurno so bili pri nas kakšni težji solo vzponi zimski, recimo v smerih, ki so tehnično zahtevnejše, mogoče nevarnejše. Nisem ciljal na ta prvi zgodovinski zimski solo vzpon v Čopovem stebru, zato sem te šele potem vprašal, če je kdo, da si ne bi pokvaril tega presenečenja, recimo, ali pa da ne bi to vplivalo nekako. Pač to sem sam hotel narediti. No, v vsakem primeru bi bil, zdaj sem zadovoljen, ker mi je pač lepo uspelo, pa tudi če ne bi bil prvi, bi bilo mi čisto vsem. To sem hotel reči glede tega začetka. Kako je pa izgledalo, torej to je bil prejšnji teden, torek pa sreda. V vratih sem prespal v zimski sobi. Kako pa si prišel do tja? V bistvu sem šel kar z avtobusom v Mojstrano, pa pol se sprehodil iz Mojstrane do vrat. Spakiral sem za recimo 3 dni hrane. Zdelo se mi je, da bi znal 3 dni trajati, čeprav je šlo pol boljš, mislim hitrejš. Do Čopovega stebra sem pol pač prvi dan plezanja prišel po skalaški smeri, ki je v resnici najlažji način, da prideš do Čopovega stebra. Malo sem se poigraval z mislijo, da bi pač plezal sanski ozebnik, ki je izgledal dobro narejen, ampak sem rekel, ne, dajmo Čopov steber, to je cilj, ne bom se že tukaj zataknil v kaj ful nevarnega ali pa pretežkega. Plezati skalaško je bilo v bistvu v redu, nižje dol so bile pač, je bil
so bile v redu snežne razmere, se je dal plezati brez varovanja, mislim, sem se počutil pač suvereno v tem. Tako da pač prvi dan sem v redu napredoval. No. Torej, skalaška smer te pripelje na skalaški Turns, pa na gorenjski Turns, potem prečeš v desno do pač vznožja Čopovega stebra, tam so najprej lahki raztežaji, ki te peljejo po najlažjem prehodu Čopovega stebra do enega raztežaja pred tako imenovano rdečo votlino. Tam sem rabil torej začeti se vrvati. Ta prvi raztežaj do rdeče votline je bil kar neugoden, recimo, mi je vzel nekaj časa, mi je bil težek za plezati. Potem sem v rdeči votlini bivakiral, kar je šlo v redu, mislim, pač je še kar udobno mesto. Pol pa naslednji dan je pa pač potekalo malo počasneje, ker sem pač se vrval v vseh raztežajih. Splezati sem mogel 200 metrov, se mi zdi, da to je razdalja do roba stene, recimo. Načeloma je šlo tekoče, no. Kot opomba, uporabljal sem veliko A0 plezanja, torej to ni bil vzpon v prostem dry touring stilu, kar je sicer že bilo narejeno v preteklosti, to se mi zdi kar zahtevno. No. Se mi zdi tehnično zelo zahtevno. Nisem si upal probati, ko sem plezal sam, ker nekako nisem želel tvegati padca, čeprav sem bil varovan, ampak vseeno. Torej, na koncu mi je šlo v najtežjih raztežajih najhitreje, zato ker tam pač že kar nekaj opreme na mestu, torej kar nekaj klinov pač iz preteklih vzponov. Pa so me pa presenetili kakšni lažji raztežaji, kot velikokrat pač po zimi, ko v bistvu ene lahki raztežaji postanejo zahtevni zaradi slabih snežnih razmer. Tako da tam je bilo tako psihološko naporno, ker mogoče varovanje ni tako dobro, pa te postane strah, pa traja dlje. Ob 5. popoldne sem bil pol na robu stene, pol sem pa v bistvu še šel čez Kugijevo polico, pa na Staničev dom pod Kredarico, tam prespal pa pol naslednji dan čez Kot v dolino. In na avtobus nazaj v Ljubljano? Ja, tam sem nekoga vštopal, pa na Jesenicah na vlak, pa nazaj v Ljubljano. Tako da, vzpon z nizkim CO2 odtisom. Če to.